Kolokacijski slovar sodobne slovenščine je nastal pod okriljem Centra za jezikovne vire in tehnologije in je edini in največji vir za slovenščino s podatki o kolokacijah oziroma tipičnih sopojavitvah besed. Vsebuje več kot 7 milijonov kolokacij za skoraj 36 tisoč iztočnic. Na voljo pa je še skoraj 35 milijonov zgledov, ki ponazarjajo kolokacije v širšem besedilnem kontekstu. Delovanje vmesnika si bomo najprej ogledali v enem od predstavitvenih gesel. Izberimo prevajanje. V levem zgornjem kotu vidimo navedeno iztočnico, besedno vrsto, datum zadnje posodobitve gesla in pa rdečo piramido, ki označuje stopnjo dokončanosti gesla. Več o tem malo kasneje. V glavnem delu zaslona vidimo kolokacije, ki so razdeljene po strukturah. V prvi vrstici recimo vidimo prevajanje s pridevniki, v drugem z glagoli in tako naprej. Podatek v strukturi sicer najdemo, če gremo z miško čez tri pokončne pike na skrajnem desnem delu vsake vrstice. Zaradi boljše preglednosti je v celoti izpisana samo prva kolokacija v vsaki vrstici. Se pa tudi pri ostalih kolokacijah v vrstici celotna oblika izpiše ob prehodu z miško. Vsaka od kolokacij na glavnem zaslonu je klikljiva. S klikom se odprejo zgledi rabe. Na levi strani zaslona se nahaja stolpec s filtri. Filtri omogočajo filtriranje kolokacijskih podatkov v glavnem oknu in hitrejšo identifikacijo želenih informacij. Recimo v filtru pomeni, nam klik na določen pomen omeji prikaz samo na kolokacije, ki so vezane na tisti pomen. Podobno deluje filter strukture, kjer recimo lahko omejimo v prikaz struktur samo na tiste, v katerih se prevajanje pojavlja z glagoli. S filtrom predlogi lahko izpostavimo samo tiste kolokacije, ki se pojavljajo v določenih predložnih strukturah. Recimo prevajanje iz ali spodbuditi k prevajanju. Ikona teh pokončnih pik na desni strani je tudi signal, da je za konkretno strukturo na voljo še več kolokacijskih podatkov. S klikom na ikono se jih lahko tudi ogledamo. Kot lahko vidimo, so kolokacije označene različnimi odtenki sivine. Ti odtenki signalizirajo njihovo tipičnost. Bolj temna je barva, bolj tipična je kolokacija. Na levi tudi lahko vidimo, da sta v filtru pomeni ostala označena le dva pomena. Torej kolokacije pripadajo samo tema dvema pomenoma. Kolokacije lahko tudi razvrstimo v gruče, ki predstavljajo semantično povezane skupine. Imamo pa tudi možnost, da kolokacije razvrstimo po abecedi. Nad kolokacijami je na voljo še filter redko pogosto. S premikanjem črnega gumba lahko omejimo prikaz kolokacij na tiste, ki ob iztočnici prevajanja vsebujejo pogoste besede ali redke besede. Klik na katerokoli kolokacijo pokaže nekaj zgledov njene rabe iz korpusa GigaFida, pri čemer je za vsak zgled podana informacija o viru in letu nastanka.
Vedno je na voljo tudi povezava do korpusa GigaFida, kjer si lahko ogledamo nadaljne zglede. Ti zgledi se odpro v novem zavihku, kar nam omogoča hitro vrnitev v kolokacijski slovar in nadaljevanje dela. Nad kolokacijo imamo na voljo tudi gumbe za hiter premik na prejšnjo ali naslednjo kolokacijo v strukturi. S klikom na X, bodisi v glavnem oknu ali v filtrih, zapremo določeno raven podatkov oziroma se vrnemo na prejšnjo. Recimo, če smo izbrali eno samo kolokacijo, s klikom zapremo podatke o kolokaciji in vidimo celotno strukturo. S klikom na X v filtru zapremo to strukturo in se pomaknemo raven više. Za zaključek se vrnimo k piramidi. Kolokacijski slovar sodobne slovenščine je odzivni slovar, v katerem je trenutno velika večina gradiva avtomatsko izluščenega, a so gesla zaradi precejšnje zanesljivosti avtomatskih metod že ponujena uporabnikom. Seveda to pomeni, da se v določenih geslih najdejo tudi napake, ki so večinoma hitro prepoznavne. Vloga piramide je tako uporabniku posredovati informacijo o stanju vsakega gesla, pri čemer so stopnje podrobneje opisane v delu o viru. Tako recimo, če poiščemo geslo zanimivost v drugi stopnji dokončanosti gesla. V nadaljnjih letih se bodo slovarska gesla razvijala in dopolnjevala.